Dajte vam prvo. Lahko? Lahko. Torej, en kratek odziv na ponovne govorice o morebitnem vstopu Slovenske ljudske stranke v koalicijo. Tokrat bi želel zelo jasno povedati, da naj pozitivna Slovenija preneha z trosenjem takih neresnic. Slovenska ljudska stranka je jasno svoje povedala. Najvišji organ Slovenske ljudske stranke je povedal, da nas ta koalicija ne zanima in pri tem stojimo. In prosim, da se preneha špekulirati tako ali drugače. Še posebej pa pozivam pozitivno Slovenijo, da naj ne spreobrača naših stališč, ker je to nekorektno, če hočete, neposlovno in tudi politično nesprejemljivo. To ni prvič, ne? Da bi... To ni prvič in meni je dovolj tega neprestanega odgovarjanja na ta namigovanja strani vas, novinarjem. Jaz verjamem, da vi dobivate te informacije od drugod, da to ni vaša zamisel, ampak zelo jasno govorim, glavni odbor Slovenske ljudske stranke svoje povedal. In ne nas več prosim spraševati, ker pri tem vztrajamo. Se pravi, vztrajate tudi pri tem in izključujete možnost, da bi kadarkoli zdaj v naslednjih tednih se si premislili? Dejali smo, da v teh konturah, ki se zdaj nakazujejo, Slovenska ljudska stranka ne bo sodelovala.